Ugani cena pa ti je kupim. 110 eura. 110 eura. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Danes je pa zunaj kislo. Dež vse posod, tako vedno, vse ni normalno več. Kaj je pa danes na sporedu za snemanje? Kristjan in Sanja se menjata v... Kak se reče temu? Vloge menjama, samo... Po tem takem bi ona mogla danes iti v službo na mis mene, pa bi jaz bil doma, ne? Ja. No, samo ona se je odločila, da se bomo zamenjala glih na praznik, tak da na ona veliko rabla dejla. Ja, ponavadi vsako jutro, ko se ostanemo, se oblečemo, ne, in ko bomo zdaj zamenjala vloge, bi ona mogla Liama zbuditi, pa ga obleč pa previt. Kaj? Ja. Joj, sam nehaj, zdaj ga, čakaj, da se oblečem. Kaj, že snemaš? Ja. Pa čakaj, čopak še. Je, to se mora zrihtat. No, ajde. Ja, no, otroka, prosim. Ne. Otrok te že kliče, ahi se. Ti boš šla po otroka, zaradi tega, ker če se menjava, si na vrsti ti, ne? O moj bog, zdaj ga je dva dni ga je samo preobleko, zjutraj zadnji teži, zaradi tega jaz pa več dve leti. Tri dni ga že preoblačim, tri dni že ga preoblačim, pa rihtam. Zdaj pa bi mogla menjati vloge, pa bi mogla ona to delati, hej, sam se. Ja, kaj boš povedal? Kaj boš povedal? Auto. Si se napapal? Nisi si še napapal? Bo papal do konca kruheca. Ne boš. Te bo pa Ati to pospravil. Ne, še boš? Pidi, gremo iti privit, pa se probleč pri. Hitro. Mene, bolj boga, ko sanjo. Eto, mi smo pa rajt, noge dol visijo. Ne mi uit. To počakaj, da Ati gre po planičko, pa ti bo rit za mejo, vredi? Okej, rit, aj, rit za vidi. Počakaj. Zdaj pa ima, da si žleh tako pri mami. Ne, pridbo. Ati je vedno pridn, lejte, kak je pridn. Z okna gor damo, pa drugega z okna bomo gor dali. Ja? Ja, tak ja, ne pustit. Boš prednji? Ne, evo. Gač nič ne bo, pa no, imaš la avto. Ja, bo imaš la pipip? Viš tem tipa, mami ne more grozit, ker ne zna vozit. Nič ne bo pipip delala. U, kaubojkice bom imel gor nes. Nič pipip, če ne bo pridn. Nogo? Da. Tak, ja, pridn. Tak se prepriča, ne? Zagroziš mu tisto, kama je najljubši. Ne bo boš vzel. To je pa njegov pibip. Prvo bi bilo fajn, da mu daš majčko gor, da mu lepo not popraviš, pa daš kukke. Jaz dan sem mami. Ok, dobro te. Da. Tak ja. Pa ne opi bip? Te pa ne opi bip, če ne opri ni. Tak? Ne opi bip šla, pa nič žledijo, pa nič omi. Oh, fuck. The moment he realized. Rokico? Rokico, no? Roka luft? O, žepa imaš, ha? Rokice v žep? Kako si gleda hlače? Kao bojk že pa dolgo nisi imel gori, ali? Pa tudi roko v žep. Lej to, da bi imel outfit of the day. Oh yeah, baby. Tak, rokice v žep, tak, zdaj pa tak. Zdaj vse, kaj smo zdaj delali, je to, kaj Sanja dela. Samo ne vem, dejansko zdaj, ko pomislim, kaj pa jaz delam čez dan, ko sem doma. Kaj se ti delaš? I'm doing your job. Ne. Zdaj gremo zdaj kuhati, je spet delati to, kaj Sanja dela. Čeprav ne, samo res, kaj jaz delam, pizda? Kristjan, na telefoni, si 24-7. Nisem na telefoni. Siro! Oh, shut the fuck up. Daš videl, ne? Zdaj pa bote dočakali tisto, kaj ste ful dolgo čakali, to je, da Sanja vlogira, ker to jaz delam, evo, zdaj sem spogruntal, kaj jaz delam, rad vlogiram, in to je to, Sanja bo prevzela, evo, krmilo ti predajam, draga.
Nje, najbolj cringe. Najbolj cringe je to, da mora ona kamer držati, pa gledati sama sebe, pa govoriti. Primi. Ok, torej, zdaj imamo tri krožnike tu. Kristjan si je bolj lepo sestavine, vse tu, mokico, pa drobtine, pa mlekeca, pa jajčke noter str. Pa bomo kuhali, ne, so, ker to baji Sanja dela. Baji delam, jaz. Kako mene matra, da bi jaz začel vlogirati. Sanja, to prepustimo. Ok, torej. Ja, začnimo. Okay, v prvo skleško damo... Čakaj malo. A ja, damo mokico. Moko. Mi doma dala gladko, drugače se da ostra, ampak je to. Damo tak malo, daj, bolj malo. Tako. Tak? Malo še lak daš, tuk da boš lahko lepo dal meseke noter. Okej, okay, to je, ja, pridi. Okay. A zadno? Ja, zadno grejo drobtine. Tako je, malo več. Drugo pa ječke, kukaj. Ja, ja ne, celo, no, fuk. Tak, ja, ubijo, ubij jajco. Evo, tak se pa to dela. Danes, ko nisem evo. Žure, jaz stari jajce, pa mi to tak grejo drug. Vija, jale, zako. Stari je res nisi. Ok, to ne je kitala. Ja. Pa tega tu ne rola snema. Zdaj pa jajčke stepeš. Paro! Samo jaz imam čite, kude sem že od nekde kuhal. Pa če sem jaz bil v prejšnjem življaj kuhar. Ti si bil marsike. Fajn ga potučkaš noter, tako da je Bailey, fajn. Dobro, dost imaš zdaj, bolj Bailey nebo, ko žije. Ja, zdaj pa daš v jajčke, lepo, tak ga potučkaš. Jaz si drugač z viličko pomagam, po moja bila že ti bilo, da si ne bi prstekov umazal. Vidim, ja. Zdaj pa tu not. Zdaj pa daš tu noter, ja. Evo, pa še v drobtinice in to bomo naredila za celo ono skledico tam. Hoj! Mi je rekel, kaj sto ti mi luk? Ja, pa če ne vem, zakaj sem zanarila. Kaj sto ti mi luk, da mi nareješ? Luk ne sem zanarila, pa ne vem, zakaj. Na par se mi je prijelo. Pa je odleplo vse skup. Oh my god. Je rekla, onih pa ni treba, tam ne vhodi. Pa sem rekel, kaj bo z njimi? Pa je rekla, jo, pa li jama pogledala. Mislim, kaj bude imamo pesa, da bo pesa spetrala. Jaz umiram. No, pač ja, evo, Kristjan, če ne vem, če snima. Ja, snima, kaj delam. Evo, Kristjan je zdaj to naredil, se je zrihtal. Ja. Jaz, ko začne sebe snimati, zdaj tam tako čudno. Ti si skos čudna, samo ne vej, da je čudna. Pol se začne zavedati, ko začne snimati sama sebe. No, evo, in po pol ure nama je uspelo spohati. Pohančka. 4 kose mesa. Evo. Pa testo naredi. Tak, yes! I did it! You did it! Zdaj bomo malo Sančolo naučili, kak se vlogira. Sančola mora gledati tule notri v pikico, ko snema vas, gledalce, tule. Pa da se meni z vami in pol ozadje gleda, ne? Svetlobo, ozadje, vse da. Ti vse ujameš v kader, mene zravno in se pogovarjati z gledalci. To je smisel vlogiranja. Pa da ujamem svoj pravi profil, viš. Tako da se bi lepo, tako, evo. Pa svetloba za... Ok, zato se jaz malo krompir, me tu. Joj! Evo, tak, da mu bojo lasiki dorasti. Ker mi baje ne naraste, a ne, te pa mi morajo tak. Kao, ne vem. Kao, zdaj stišne samo... Da, ropo tako vidič. Zdaj pa te jaz grem nabrat solato na vart, na domače vart, domače, da boljšo. Njam. Solatka je, zdaj pa jo gremo prepraviti. Mislava solate na dom. Hvala. Prosim. Račun 100 evrov. 100 evrov za solato. Ja, da mi. Kaj te domavča. Ja, ok, da mi. To samo je znam nabrati tamko solato. Eljam.
Mislim, kar prste grizali. Jezus Marija, zdaj še pa med totim cajtom baje morem igrače postaviti, ker Elija je katastrofo naredil. Holy kamoli! Mislim, da jaz ne bom mamica nikoli. Kaj lahko menjava nazaj, meni se nadal več v te igre igrati. Ok. Ok? Ja. Bre, idi, pospravljati. To še naredi. Takle, zdaj še pa natrebimo hitro solatko, pa decet naredimo neke iskrce, da bomo bolj v Kiki Family šalčkal. Tam ti krompir vreja, možno lahko gledati. Vse bom samo, da natrebim farbo. Ja, to ne bo te krompir čapa, da bi ti trebo. Takle, za šalčko, če se sprašujete, Kiki Family pika šop, pa še malo česna. Česn je ful pomemben za... Česn tri prodajamo, zelo šalčne. Ne. Lahko bi ga. Da kupli Kiki Family česen. No, obstaja, ampak dobra zamislica. Torej, kaj smo zdaj naredila? Povedi, solato pripravila pa krompir. Okay. Pa že traja to eno uro pa pol. Ok, torej zdaj smo naredila krompirčeka, pa solatko smo pripravila delno. Zdaj pa lahko mi dva grema kar meseka pohat. Izklopiš ga, ga odsediš, pa olupiš. Pa kako vse treba, obenem delati. Ja, ja. Joj, jaz grem spat. Pa s tem, da si si še pusto posodo tule v srano, tak da še moš to zrihtati. Pa ja, pa noter je še umita posoda, tako da še moš to tole umito posodo lepo spucati vun. Hvala lepa, se vidimo, polkom se naredil. Čau. Končali smo, solato naredili, zdaj pa damo dol tu, pa gremo jajst. Pa dober tek. No, te vedeli, ki smo. Šla smo v trgovino. Maske so spet obvezne, naročite na Kiki Family Pika Shop. Lej. So nerabene oblekice. Tula mi je tako malo čudno, ni? Ne, tako je gor se malo. Bobe. Ja, dojimčeka, ne možem vrn zarezati, ne? Zdaj, ješkice. Ne damo še to bih. Dejansko. To bi mi še najbolj pozal. En den si se prej napila, pa pate jo sredca, pa bomo ti oblekla, ko je zemlo zuma. Exactly, ljubi bok. Najedla smo oblekico, ne vidimo zdaj. Evo, Sančeva, ugani ceno, pa ti jo kupim. 110 evrov. 110 evrov. Ne, 99,90, tako da ne ja kupim. Gremo, zdaj mi dva končno domov, ker smo zdaj dobesedno 3 ure smo bila v trgovini. Sam Sanjino oblekico iskala, ker jutri gremo na Birmo, ne? In Sančo nima nič za obleč, oziroma se ima. Svejte, kak ste punce, mate pa nimate. In je treba... In je treba, ne? In je treba bilo iti nekako kupiti novega, da Sanja ima spet občutek, da ima polno maro. Če prav bi jo že bila z lopato vun metal, pa ima vse notri. Ona še ima cote z 8. razreda, notri, tako da ne vem zakon. Mogoče bo pa keda oblekla, tako ona reče. Preskok na jutro, pogledaj druge uro. Zakon smo se zaraj mogli tako hitro zjutraj zbuditi, ker grema tudi nohte narediti v salon, tam ko jaz delam, tako da zdaj bote videli vsi, kje jaz delam. Ja, na Birmo gremo, ne, te pa Sančo mora biti zrihtana, pa mora imeti nohte, ki pa mora imeti vse in bo končno po dolgem cajti to bila nohte, ker Kiki vedno pozabi na svoje punce. Vsi pridejo prej na vrsto, ona pa čist na ta zaži. Je to žalostno. Ti je roza pupika. Žalostno je, da se jaz moram v 5. jutri za tvojih nohtov ostaviti. Zdaj, pa si tako dobro vole. I'm dying here. Ja, kaj dobim nohte, pol leta. Zdaj še moramo Lijama zbuditi se oblečiti, pa Lijama dostavimo drugi babici pa dedeko, ker bodo oni pazili na njih, ne moram niti govoriti, ker bodo oni pazili na njega, mi bomo pa šla te nohte, ki naredite, caj pa šivamo. Pa ob 6. jutru do Benga tu ni, tule Kiki dela, kaj ni lepo. Brill Bird, Slovenska Bistrca. Če se čete naročiti na nohte, idite spodaj, tule spodaj piše telefonska številka od salona, pokličite na telefonsko številko, pa se lahko naročite na nohte, pa bote mene srečali. Tak da, evo, zdaj pa gram jaz za Sančalo delati nohteke.
Ola! In so nohte, ki nareti. Končno po dolgem cajči. Pa je to to. Pa šibamo mi polijamčka. Pa gremo zdaj mi malo uživati, pa se vidimo jutri. Danes v nedeljo, kot smo obljubili, danes razglasimo zmagovalca giveawaya. Oziroma tistega, ko bo prejmel našo darilo, ki je šeral na različnih platformah. Evo, to so trije listeki, piše Facebook, TikTok pa Instagram. Zdaj bom vam jaz tole malo premešal, pa bo Sanja mogla izbrati eno od totih. Iz kere platforme, iz kerih socialnih omrežje bomo žrebala tistega, ki je delil video. Vleči eno kartico. Facebook! Woohoo! Tak, da bomo iz Facebooka zdaj izžrebali, gremo na Facebook, pa bomo random dol scrollali, pa bomo ostavili na eni objavi in tisti je srečni dobitnik. To je moj Facebook, zdaj bom pa samo dol scrollal, pa na ključnem, ko bom ostavil. To so v bistvu objave, ko ste ga vi tagali noter, ko ste delili video. Točno tako, takle malo šaflam po objavah, bo pa na ene na ključi se bom ostavil, poglejte zdaj. Kdo je dobitnik, kdo je dobitnik? Kdo je? Matic Landeker! O, te pa poznam, legenda! O, to ti je pa res hardcore fan, hardcore fan. Evo ta, pravi ga sem izbral. Na ključno, legenda si. Hvala ti za sodelovanje, hvala vsem za sodelovanje v bistvu. Hvala, da ste delili, več takih giveawayev še bo, ampak ne še v kratkem, bojo pa, bodite pozorni. To je zaenkrat to, hvala, da ste gledali naš vlog, upam, da vam je bil všeč, lajkajte, komentirajte, naročite se na naš kanal in vidimo se kar malo, do takrat pa, čau! The love that you give.